Potovanje čez Atlantik. Titanik. Ko so 31. marca 1909 začeli graditi Titanik, so želeli izdelati največjo, najhitrejšo in najbolj razkošno ladjo na svetu. Ladja je bila dolga 269 metrov, široka 28 metrov in visoka 53 metrov. Po treh letih gradbenih del je Titanik 10. aprila 1912 zaplul na svojo krstno plovbo iz Anglije čez Atlantik v Ameriko. Na parnik se je ukrcalo 2432 potnikov in 892 članov posadke. Titanik je prvih nekaj dni dobro premagoval morske milje. Nedeljo zvečer, 20 minut do polnoči, je stražar na poveljniški most javil nevarnost. Ledena gora tik pred nami, a bilo je prepozno. Ladja je vso silo trčila v ledeno goro, zaradi trka pa je na trupu nastalo več lukenj. Ponedeljek, 15. aprila 1912, je Titanik sredi Atlantika potonil. Na prvi in hkrati zadnji plovbi Titanika je bilo tudi nekaj Slovencev. Ob 100. obletnici nesreče so po svetu s številnimi dogodki obeležili spomin na Titanik. Kolumb. Krištof Kolumb se je rodil v Italiji. Že kot otroka ga je morje zelo privlačilo. Star je bil približno 14 let, ko je z očetovimi tovori volne plul z jadrnico do bližnjih mest. Pozneje je na večjih jadrnicah premožnih trgovcev jadral do daljnih dežel. Njegova želja je bila, da bi prečkal Atlantik in poiskal novo pot do Indije. 3. avgusta leta 1492 so Kolumbove tri ladje odplule v neznano. Poveljniška ladja Santa Maria, na kateri je bil Krištof Kolumb, je bila karaka. Na 23 metrov dolgi jadrnici je bilo 40 pomorščakov. Drugi dve ladji sta bili karaveli Pinta in Ninja, na katerih je bilo skupaj 50 pomorščakov. Pinta je bila dolga 20 metrov, Ninja pa 17 metrov. 3 tedne so pluli po razburkanem morju. Končno so zagledali kopno. Odkrili so novo celino. Pristali so v Ameriki. Pozneje je Kolumb še trikrat preplul Atlantik. Umrl je, ne da bi vedel, da je odkril novo celino Ameriko. No, tukaj pa so ladje, karaka, karavela in pinta. Hvala za pozornost.